Midva pa sva prišla zato, da bi izvedla, kaj je to beatbox. A kaj že veste o beatboxu? Ne. Kaj je to? Ja, podobno nekemu repanju. Nekaj takega. Ja, no. Beatboxanje je oponašanje zvokov z usti. Oponašamo bobne ali pa kakšne druge inštrumente. A je beatboxanje kaj tazga? Lahko tudi, no. Marsikdo se mogoče ne bi z mano strinjal, ampak jaz mislim, da je tudi to lahko beatboxanje. Je. Kadar komu pokažem začetne stvari, pri beatboxanju začnem z tremi zvoki. Prvemu se reče kick in ga naredim tako, kot da bi P rekel. Lahko probata. Ne. Tako, ja. Potem drug je čisto enostaven. Nadiš. Evo. Super. Bravo. Potem pa je tretji, ga naredimo tako kot črka K. Če znamo samo te tri, lahko naredimo različne ritme, ne? Ampak probimo najprej narediti en čist enostaven. Kaj slišal na televiziji, je to ful glasnejš. Ja, to pa zato, ker bolj ko zvadeš, te zvoke vedno lahko močnejš narediš pa, ne? Hudo, jaz bi tudi to znala. Jaz tudi. Držimo mikrofon malo drugačno. Ko pojemo, držimo takole malo stran, ne. Ko pa beatboxamo, ga pa ponovno pokrijemo takole čist do ustnic. Lahko slište, ne, razliko. O. Ali pa? Ko sem jaz beatboxal, je meni ful sape zmanjkovalo. Ja, ko delamo to, skozi izdihujemo zrak, ne, in seveda nam zmanjka sape. V bistvu lahko naredimo čist normalen vdih, tako, ampak sam pomembno je, da ostanemo v ritmu, ne? O, super! In kako se vam je zdel? O, še veliko vaje bo treba. Še zdaj sape zmanjkuje. Meni tudi. Pri beatboxanju je samo pomembno čim več vaditi. Potem tudi s časom dobiš pač boljši zvok, da dobiš tem močen. Koliko časa pa ti že beatboxaš? Jaz se s tem ukvarjam že več kot 15 let. Fajn je to, ker lahko beatbox vadaš v bistvu kjerkoli tudi. Kakor smo na začetku videli, ne rabiš nujno mikrofon, lahko tudi, ko delaš kaj drugega ali pa, ko, ne vem, ko greš spat, ko ležiš v postelji, pa delaš.